Hollywood. Pred 15 leti sem sedela na njegovem psihoterapevtskem kavču. Udobno zleknjen v naslonjač je prosil, naj mu naštejem 5 svojih najboljših lastnosti. V meni se je dvignil vihar čustev, ko sem mrzlično brskala po sebi, da bi se spomnila vsaj ene. Teklo je z mene. Nič pametnega mi ni prišlo na misel. Potem mi je z nasmehom pomagal najti vsaj 2, 3 vrline. Po terapiji sem domov hodila kot v transu. Spoznanje, da se sploh ne cenim, da hodim po svetu z opranimi možgani, da sem nevredna, nesposobna, me je spravilo s tečajev. Nenadoma sem svoje življenje zagledala iz druge perspektive. Ne, tako pa ne bom živela, sem si rekla. Psihoterapevt, ki mi je takrat življenje obrnil na glavo in sem mu zato neskončno hvaležna, je bil dr. Zoran Milivojević, zdravnik, predavatelj, pisec knjig, ki nam pomagajo krmariti mimo čeri medosebnih odnosov. V televizijskem pogovoru čez nekaj let mi je spet dal misliti. Provokativno je izjavil, da z iskanjem prave ljubezni zapravljamo življenje. Kritiziral je zaljubljenost in rekel, da to ni naše naravno stanje. Pojasnil mi je, da ponekod v Aziji, pa tudi v tradicionalni Afriki zaljubljenosti ne poznajo in je zato niti ne razumejo. V naši kulturi zato, da bi se zaljubili, potrebujemo ideale, ampak ti niso uresničljivi, zato smo prej ali slej razočarani. In to je po Milivojeviću koristno, saj lažje dojamemo resničnost partnerskega odnosa in smo odčarani od romantičnih pričakovanj. Resnična vrednost naših partnerskih odnosov se pokaže v strokovnih raziskavah, ki kažejo, da ostanejo skupaj tisti pari, ki imajo enake življenjske vrednote. Nobene velike romantike torej. No, o svojih ljubeznih in partnerskih odnosih bi lahko napisala roman. Dogajala se mi je klasika, živela sem svoje iluzije, nisem se mogla sprijazniti, da partnerska ljubezen ni takšna, kot sem si jo predstavljala. Tina Pipan, Džotiš astrologinja, mi je nekoč rekla, da skozi ritno luknjo hočem videti sonce. Pravzaprav to velja za vse odnose, ki so mi dragoceni. Kako močni so moji vzorci, pa sem presenečena odkrila šele pred kratkim.